Tle sem zdaj prišel pred Pasi park, Muste, to je nova pridobitev v Štepanskem naselju. Gremo malo pogledati od bliz, kva je to za ena zadeva, Luna. Koliko je stal, bo Zoki povedal, zaklenjen je, ne da se not. To ne vem, kva bojo tle za ene čarovnije zganjali. Po cen gotovo ni bilo, no. Lapset. Evo, mestna občina Ljubljana. Ljubljana, zelena prestolnica Evrope. Meni se zdi tole siva. Pa je dobro. Pa Ljubljana zate. Ljubljana zate. Pa zelena prestolnica Evrope. Zanimivo. Torej, Ljubljanca, tamle so pa poj fužine. Čez.